V obdobju COVID krize se je koruptivnost uradne medicine še bolj razgalila. Da konvencionalna medicina ne priznava naravnega zdravljenja, že dolgo vemo. Bilo bi nesmiselno misliti, da se zdravniki ne zavedajo mnogih prednosti naravnega zdravljenja. Toda etabliran sistem od njih zahteva, da se pri zdravljenju bolnikov držijo zgolj začrtanih smernic, seveda pod pretvezo, da je vse to zgolj v dobrobit pacienta. In to je daleč od resnice. Vsi dobro vemo, da je tam, kjer se vrti veliko denarja, vedno prisotna tudi korupcija. In medicina je ena najbolj potratnih gospodarskih panog. Na primer, v slovenskem bruto družbenem produktu stroški za zdravstvo predstavljajo 8,5%. V Združenih državah pa je ta odstotek dosti, dosti višji, tam okrog 20%. In to seveda niso majhne vsote. Preden nadaljujem, se moramo ozreti nekoliko v preteklost, v začetek 20. stoletja. V tistem obdobju je ameriška vlada sprejela protimonopolne zakone, ti so bili usmerjeni proti tako imenovanim roparskim baronom. To so bili Rockefeller, Carnegie, Stanford, Vanderbilt in tako dalje. Najbogatejši med njimi, najbogatejši zemlja na svetu je bil John D. Rockefeller, prvi milijarder. Na drugem mestu pa je bil Andrew Carnegie. Država je nekatere kartele razbila, nekatere pa podržavila. In ti baroni, nekoliko da bi oprali svoja imena, so postali meceni mnogim univerzam, zgradili so muzeje, knjižnice in podobne ustanove. Rockefeller in Carnegie sta večji del svojega časa in denarja posvetila medicini. Financirala sta ustanovitev medicinskih fakultet, ustanovili so Združenje ameriških zdravnikov, AMA, in na ta način so v študij medicine vpeljali nov kurikulum. Kajti do takrat je bila medicina bolj umetnost kot pa znanstvena panoga. Prevladoval je holistični princip zdravljenja. Vendar pod vplivom teh bogatašev je medicina postala alopatska, kar naj bi pomenilo sicer, da temelji zgolj na znanosti. Zato so tudi zdravila, ki se uporabljajo pri zdravljenju, zgolj farmacevtski produkti. Vsi tisti, ki so bolne zdravi na drugačen način, predvsem s tradicionalno indijansko medicino, tega več niso smeli upravljati. Lahko so celo pristali v zaporu. Ni potrebno poudarjati, da se zdravila pač proizvajajo iz nafte, kar je bila domena Rockefellerja. Svetovna zdravstvena organizacija je nastala po drugi svetovni vojni pod okriljem Združenih narodov. Toda ona je v bistvu naslednica zdravstvene organizacije Lige narodov. Ta je bila podprta oziroma ustanovljena strani Rockefellerjeve fundacije. Ne smemo dvomiti o tem, da fundacija svojega vpliva ni izgubila tudi v tej prenovljeni organizaciji. Po umiku Združenih držav kot največje finančne podpornice letos, se pravi Svetovne zdravstvene organizacije, je to zdaj fundacija Billa in Melinda Gates. Zdravstveni sistem, ki ste ga ustvarili Rockefeller in Carnegie, ima seveda v vsaki državi članici Svetovne zdravstvene organizacije svojo nacionalno krovno organizacijo in ta zdravnikom podeljuje licenco. Če nek zdravnik krši postavljena pravila, lahko ali začasno ali pa trajno izgubi zdravniško licenco. In zdaj k korupciji, ki vlada v zdravstvenem sistemu. Največ denarja se vrti pri nabavi medicinske opreme in potrošnega materiala. Proizvajalci visoke tehnologije, v glavnem so to diagnostične naprave, kot so to CT, rentgenske naprave, mamografi in tako dalje, so seveda zainteresirani, da prodajo čim več svojih dragih izdelkov. Zato uporabljajo vse dovoljene in nedovoljene načine prodaje. Beri, dajanje provizij. Potem so tu še velike farmacevtske firme, ki prodajajo zdravila, nekatere med njimi so tudi izredno, izredno draga. Tudi ti uporabljajo razno razne načine prodaje. Najbolj poznan način so seveda
predstavitve novih ali pa prenovljenih zdravil. To so ti tako imenovani kongresi, ti ponavadi potekajo v nekakih eksotičnih turističnih krajih, kamor organizatorji povabijo tiste zdravnike, ki najbolje prodajo njihova zdravila ali pa so veliki potencialni kupci. Rekel sem, da so ti zdravniki prodajalci farmacevtskih izdelkov in to je resnica. Seveda kirurgi in zdravniki, ki delajo na urgentnih enotah, ne spadajo v to kategorijo, večina ostalih pa da. O tej korupciji poročajo v tem času COVID krize iz vseh držav, seveda se je šlo za nabavo teh zaščitnih mask, ventilator, respirator, kar seveda poznamo tudi v primeru slovenskih politikov. Iz svojih izkušenj vem, da moja osebna zdravnica nima namena odpraviti kako moje zdravstveno tegobo na drug način, kot da mi predpiše neko zdravilo, ki to v resnici sploh ni. Ampak samo umiri ali pa zamaskira simptome neke bolezni ali neke trenutne motnje v delovanju organizma. Po drugi strani pa je tudi res, da so zdravniki prisiljeni predpisovati nekatera popularna zdravila zaradi pritiskov, ki na njih izvajajo prav pacienti. Saj jih ti lahko drugače tožijo. Tak je pač ta sistem. Verjetno vsak od nas ve, da zdravniki svojim pacientom ne predpisujejo nobenih vitaminov, čeprav je znanstveno dokazano njihovo učinkovitost. Da ne govorim o tem, da je kar nekaj Nobelovih nagrad bilo podeljenih znanstvenikom, ki so odkrili nekatere vitamine. In zakaj je temu tako? Zaradi tega, ker so vitamini prepoceni. Posledično farmacija z njihovo proizvodnjo ne zasluži umemne vredne denarce. Holistična medicina pa se zaveda koristnosti mineralov, aminokislin, encimov, vitaminov in tako dalje. Kada je s hrano težko zadovoljiti in vse potrebe telesa po teh snovih, je pač potrebno poseči po prehranskih dopolnilih. Sreč imamo na tržišču vse več manjših proizvajalcev teh suplementov. In zdaj pogledamo situacijo z zdravljenjem obolelih od COVID-a. Mnogo uglednih strokovnjakov že ves čas opozarja, da zdravniki te paciente skušajo zdraviti s preveč agresivnimi metodami. O tem sem spregovoril v svojem prvem videu z naslovom, ko strah in panika premagata razum. Obstaja velika verjetnost, da je mnogo ljudi umrlo prav zaradi tega in ne zaradi bolezni same. Za zdravljenje so uporabljali zdravila, se uporabljajo še vedno, zdravila proti AIDS-u, interferon, antibiotiki, remdesivir. Ta slednji je bil namenjen zdravljenju ebole, da so ga zaradi neučinkovitosti in hudih stranskih učinkov umaknili s prodajem. Zdaj pa naj bi bil koristen v primeru COVID-a. In ameriški predsednik Trump je kupil vse sedanje in bodoče zaloge tega zdravila. Seveda se za zdravljenje COVID-a uporabljajo tudi antibiotiki. Mnogo je bilo govora o koristnosti hidroksiklorokina. Naj poudarim, da je to dolgo časa poznano zdravilo proti malariji in je izredno poceni. Vendar so uradne inštitucije imele drugačne mnenje in to na podlagi britanske študije Recovery Study, ki so jo pravili v Oxford Center for Evidence-Based Medicine. Ta pravi, da hidroksiklorokin v primeru COVID-19 ne učinkuje. Ali res? Poglejmo si, kakšna so uradna navodila za jemanje tega zdravila. Odrasli lahko maksimum prejmejo 200 do 400 mg na dan. Je pa odvisno od teže. In kakšne odmerke so dajali omenjeni študiji? Prvi dan 800 mg na vsakih 6 ur. Drugi dan 400 mg na 12 ur. Naslednjih nekaj dni pa po 400 mg na dan. Rezultat te študije je bil nobenega izboljšanja bolezni. Torej, hidroksiklorokin naj ne bi deloval. Do podobnih rezultatov so prišli tudi v Braziliji, vendar so tudi oni bolnikom dajali dosti više odmerke, kot je to priporočljivo. Svetovna zdravstvena organizacija v primeru tega zdravila dala ista navodila, kot so to počeli v Veliki Britaniji.
Toda, v reviji Science Direct pa je bila objavljena belgijska študija, ki je sledila navodilom za uporabo tega zdravila. In rezultat? Da 30% manj umrlih kot pri kontrolni skupini, ki hidroksiklorokina niso prejemali. V raziskavo so bile vključene vse belgijske bolnišnice, ki so se ukvarjali s COVID-om. Paciente so spremljali 40 dni. In pogledamo, kakšne doze so dobili. Prvi dan so prijeli 400 mg, od drugega do petega dni po 200 mg, torej skupno 2400 mg. In vidite, tako količino so Angleži dosegli že v prvem dnevu. Tudi v francoski študiji so poročali manjši umrljivosti bolnikov zaradi hidroksiklorokina v kombinaciji z azitromicinom, torej nekim antibiotikom. Podobne rezultate so beležili tudi v njujorški raziskavi. Torej, zakaj ima svetovna zdravstvena organizacija taka neutemeljena navodila in zakaj so to počeli Angleži? Je to zdravilo mogoče prepoceni ali pa njihovi strokovnjaki ne znajo brati navodil za uporabo zdravil? Kakorkoli že. Številni strokovnjaki se zdaj sklicujejo prav na te študije in strokovni in širši javnosti sporočajo, da hidroksiklorokin da je neuspešen pri zdravljenju COVID-a. Vitamin D. Že v enem mojih prejšnjih javljanjih sem omenil fantastičnega angleškega zdravnika, doktorja Johna Campbella. Eden izmed njegovih znancev mu je poslal odgovor dr. Faucija, ko mu je ta zastavil vprašanje, če in koliko D-vitamina on osebno jemlje. Fauci mu je povedal, da jemlje 6000 mednarodnih enot vitamina D, poleg tega pa še C-vitamin. Tudi dr. Campbell jemlje 25 mikrogramov D-vitamina na dan, predvsem jeseni in pozimi. In on si je ogledal uradno priporočila za jemanje tega vitamina v njegovi domovini. Za belo polto prebivalstvo je preko zime priporočen nos 25 mikrogramov na dan, isto količino pa naj bi imali tudi temnopolti, vendar oni preko celega leta. Glede enot, ki se uporabljajo pri zdravilih, tega za nas laike ni ravno enostavno razumeti. Obstaja ta mednarodna enota, to je sicer nekoliko zastarela, bolj razumljivi so mikrogrami in miligrami. Torej, 1000 mikrogramov je en miligram, 1000 miligramov je en gram. Vendar, seveda se ta mikrogram včasih zapiše tudi drugače, s to grško črko mi, mi g, in tu imamo razpredelnico, kaj pomeni mikrogram in ta mednarodna enota, torej 400 mednarodnih enot je enako 10 mikrogramov, 800 je enako 20 mikrogramov, 1000 je 25 mikrogramov, 4000 je 100 mikrogramov. Zdaj pa se uglejmo, kaj o D-vitaminu pravi Nacionalni inštitut za javno zdravje. Torej, tukaj lahko vidimo, da prispeva k normalni absorpciji kalcija in fosforja, prispeva k normalni ravni kalcija v krvi, ohranja zdrave kosti in zobe, delovanje mišic izboljša, imunski sistem in ima vlogo pri delitvi celic. Kot vidimo, je referenčna vrednost podobna tisti angleški. Tu si lahko to preberete. Torej, vidimo pa, da starejši je človek večje pomankanje tega vitamina. In zato se ne gre čuditi, da je dr. Fauci jemlje 150 mikrogramov. Verjetno on o tem ve več kot ostali zdravniki. Toda, kot vodja ameriške agencije za nadzor nalezljivih bolezni, bi lahko ljudem in zdravnikov svetoval, da naj zvišajo priporočeni vnos vitamina D. Toda, tega ni storil. Se pravi, tisto, kar je za njega dobro, za ostale verjetno ni.
In tukaj imamo še iz spletne strani za srce.si, kjer je objavljena neka raziskava, koliko Slovencov in Slovenk v bistvu ima nivo tega D-vitamina in vidimo, da so to v bistvu zelo katastrofalni rezultati. Res grozno, grozno, grozno. In zato vsakomu priporočam, zdaj, kaj konec poletja, naj si gre zmeriti vsebnost D-vitamina v krvi. In če so te v redu, naj potem grejo še čez mesec ali dva še enkrat, da vidijo, za koliko je nivo vitamina upadel. Če je pod 30 mikrogramov, potem je treba začeti imati ta dopolnila. Mi, ki se ukvarjamo s holistično medicino, se koristnosti vitaminov, mineralov dobro zavedamo, seveda. Primer, C-vitamin čisti obloge na arterijah in je močan antioksidant. Cink skrbi za odpravljanje morebitnih napak pri delitvi celic, to je zelo pomembno. Kalij je nujen za tvorjenje rastnega hormona in sodeluje pri drugih metaboličnih procesih. Selen skrbi za zdravje delovanje ščitnice in varuje pred nastankom raka, kjerkoli v telesu. In še bi lahko našteval. Seveda se konvencionalna medicina s tem ne ukvarja, kajti alopatska medicina uporablja zgolj zdravila, ki so patentirana in ustvarja velik profit v farmacevtski industriji. Zato se ne gre čuditi, da so zdravniki obsrečeni z novim virusom takoj pričeli bolnikom dajati močna in zelo draga zdravila, ki so hkrati tudi strup za človeško telo. Kajti to so nenaravne snovi. Da bi zdravje z D-vitaminom in seveda ni padlo na pamet. Toda, nekateri so na vso to zadevo v krokovi začeli gledati drugače, izven ustaljenih okvirjev. Na tej spletni strani je bila objavljena študija, ki jasno kaže korelacijo pomankanja D-vitamina in kojda. V državah, kjer ima prebivalstvo v povprečju 30 mikrogramov vitamina, kojda skoraj ni. To si lahko vi ogledate na teh tabelah, ki so objavljene. Iz teh preglednic je popolnoma razvidno, da ljudje obolevajo pa tudi umirajo, če so vrednosti vitamina D preniske. V Journal of American Medical Association so objavili kohortno raziskavo, kjer so vključili 489 oseb, za katere so imeli podatke o količini D vitamina v prejšnjem letu, torej lani. Tisti z nižjimi vrednostmi so imeli za 1,77-krat večjo možnost, da so na te za COVID pozitivni. Raziskave so pokazale, da pomankanje tega vitamina bistveno poveča rizik za nastanek raka na danki. Raziskave so tudi pokazale, da vitamin D močno zmanjša možnost za nastanek akutnega respiratornega distres sindroma. Zakaj? Ker ta vitamin preprečuje vnetje pljučnih mešičkov, to so tiste alveole, kar je sicer značilnost tega sindroma. Kaj ti? Ko se to vname, se v njih prične nabirati sluz in s tem se preprečuje izmenjava plinov, se pravi kisik in iz druge strani ogljikov dioksid. Posledično to izzove smrt. In to se dogaja prav pri COVID bolnikih. V Španiji so opravili kontrolirano dvojno slepo randomizirano raziskavo, ki je nedvomno pokazala, da bi vse obolele za COVID-om morali zdraviti z D-vitaminom. Raziskavo so naredili v univerzitetni bolnišnici Reina Sofia v Kordobi. Če se zaradi sončnih žarkov v telesu prične tvoriti D-vitamin, mora ta najprej iti v jetra, kjer se vitamin aktivira. Vendar je potrebna še dodatna aktivacija in ta se dogaja v ledvicah.
In končna oblika je 25-hidroksivitamin D. Ta proces traja kar nekaj dni, pač odvisno od količine. In vse to velja tudi za vitamin D v tabletah. Torej, pri zdravljenju bolnikov v tej bolnici so uporabili aktivirano obliko D-vitamina, ki se imenuje kolekalciferol. Ta kolekalciferol se dostikrat uporablja v bolnišnicah za določene stvari. Bolnike so izbrali naključno in jih razdelili v dve skupini. Obe sta bili zdravljeni po istem postopku. Toda bolniki iz zgolj ene skupine so prejemali ta omenjeni kolekalciferol. Sodelovalo je 76 bolnikov z akutno respiratorno infekcijo, pri katerih je bila potrjena virusna pljučnica. Vsi bolniki so prejemali tudi hidroksiklorokin in azitromicin, torej še ta antibiotik. Ena skupina je prejemala kolekalciferol in sicer nekaj več kot pol miligrama na dan, a to je velika količina, to je kot da bi vzeli 25 tablet vitamina D. Tretji in sedmi dan pa samo pol tega odmerka. Potem pa še en teden, dokler jih niso iz bolnišnice odpustili. In rezultati. Od 50 bolnikov, ki so prejemali vitamin D, je samo en pacient moral na intenzivni oddelek, kar znaša statistično gledano 2%. V drugi skupini pa je od 26 pacientov na intenzivni oddelek moralo iti njih kar 13, kar pomeni statistično gledano 50%. Iz prve skupine ni nihče umrl in nihče ni imel nobenih komplikacij. Iz druge skupine pa sta dva umrla. Možnost napake je bila pod 0,01, se pravi pod tisočinko, kar je zanemarljivo. In zaključek te študije pravi tako. Zdi se, da ima kolekalciferol sposobnost zmanjšati nevarnost bolezni. Seveda potrebna bila večja študija, da bi lahko potrdila te zaključke. Ta španska študija je bila opravljena na zelo visokem nivoju, tudi statistično zelo dobro obdelana. Glede na podatke o bolnikih, sprejetih na intenzivni oddelek, je očitno, da je tudi ta služba bila zelo uspešna. In tu imamo še švedsko študijo, ki je bila objavljena v British Medical Journal. Švedi somalijskega rodu v Štokholmu predstavljajo 0,84% populacije, torej njih je 8178 oseb, vendar so ti predstavljali 5% vseh hospitaliziranih za COVID-om. 6 od prvih umrlih za to boleznjo je bilo pripadnikov te populacije. Študija pravi, da so možni razlogi za to, recimo v drugačnih socialnih navadah. Saj vemo, da oni zelo težko pustijo osebne stike, torej so navezani drug na drugega. Potem je tu še slabo poznavanje švedščine, kar je oteževalna okoliščina, kadar se morajo zateči zdravniku. Potem pa še etnična benigna neutropenija. Pač znano je, da vzhodne afriške države, da imajo to prirojeno neko manjšo napako. Te neutropenije pomeni, da imajo manj neutrofilcev, to so tista bele krničke. Vendar to ni kakšen hujši razlog. Seveda pa imajo zaradi svoje kože dosti manj D-vitamina. Somalike, tako na Švedskem, kot na Finskem, imajo zelo malo D-vitamina, kar je bilo rizikano. Predvsem zaradi tudi prekrivanja obraza. Osebe, ki imajo pogosto vnetje dihalnih poti, bi bili lahko zdravljeni z kolekalciferolom, to je oblika D-vitamina, ki se takoj absorbira v kri. In s tem bi bila potreba po antibiotikih dosti manjša. In zdaj še zaključek.
90% vitamina D dobimo preko sončenja in le 10 s hrano. Pradomovina človeka je bila Afrika, torej vsi izhajamo iz temnopolte rase. Koža črne rase ima veliko pigmenta, z namenom, da varuje pred sončnimi žarki. Ko pa se del človeštva preselilo bolj na sever, kjer je manj sončnih žarkov, smo veliko tega pigmenta izgubili, kajti te zaščite nismo več potrebovali. Zato smo postali pač belopolti. Ljudstva, ki živijo še bolj na severu, pa imajo pomankanje sonca. Toda mati narava je tudi za njih poskrbela. Obilje rib z veliko maščobami, ki vsebujejo veliko D-vitamina. In ker so te ribe, losos, poleno, kar se stalni del prehranjevanja ljudstva na skandinavskem polotoku, je bilo letos tam mnogo manj žrtev COVID-a kot v drugih državah. Po ameriških podatkih, kar 42% ljudi ima premalo D-vitamina. Pri temnopolti populaciji je to pomankanje kar 82%, pri hispano populaciji pa 70%. Zakaj imajo Američani s temnejšo potjo tak primankljaj tega vitamina? Ker imajo dosti več pigmenta in zato potrebujejo več sončnih žarkov, da bi se vitamin lahko tvoril v zadostnih količinah. Iz tega dejstva lahko tudi zaključimo, da je bilo v Ameriki med vrhuncem COVID krize največ žrtev ravno pri temnopoltih, saj imajo ti največji primankljaj D-vitamina. Poleg pigmenta pa obstaja še ena snov, ki človeka ščiti pred škodljivimi UV žarki in to so omega-3 maščobe. To, da za razvoj množičnega turizma je postalo modno, da na dopustu lepo zagorimo, ko se vrnemo v službo, da nam ljudje zavidejo. Dosti krat ljudje s tem pretiravajo in dobijo opekline. To pa je nevarno za razvoj kožnega raka. Prvo podjetje, ki je začelo proizvajati sončno kremo in sicer za ameriško vojsko, je bilo Coppertone. Zdaj pa takih proizvajalcev mnogo, mnogo več. Saj veste, to so tiste kreme z zaščitnimi faktorji 20, 30 in več. Zdravniki skupaj s farmacijo so nas pričeli svariti pred kožnim rakom in svetovali uporabo te kreme za sončenje. Večina ljudi pa se izogiba sončnim žarkom, uporabljajo slamnike, sončna očala ali pa se skrivajo v senci. Zaradi teh naštetih vzrokov poleti lahko prejmemo premalo vitamina. Zaloga za zimske dni je preniska. Tudi mnogo tistih, ki se sončnim žarkom izpostavljajo, delajo napako, če se po sončenju uprhajo in pri tem uporabljajo milo ali šampon. D-vitamin se tvori v holesterolu na in v koži in ta proces pretvorbe se odvija v trenutku, potreben je določen čas. In če zdaj z milom odstranimo ta holesterol, potem se tvorba vitamina ne odvije do konca. Posledica pomankanje D-vitamina. Zakaj o tem dejstvu mediji ne poročajo? Mogoče zaradi tega, ker proizvajalci krem za sončenje v njih oglašujejo svoje izdelke in to so kar obilni denarni vir za medije. O tem, da je vitamin D ključen za dober imunski sistem, vemo že dolga časa. Kljub temu se konvencionalna medicina s tem ne ukvarja. Pomislite, koliko življenj bi lahko ohranili, če bi ogroženim ljudem predpisovali recepte za D-vitamin, ki je skoraj zastojen. In pomislite, koliko denarja bi zavarovalnice privarčevale, če bi ljudje zdravili z vitamini in minerali, namesto da jih zdravniki hospitalizirajo in narekovajo zdravijo z dragimi farmacevtskimi zdravili, ki so zdravijo hkrati tudi škodljivi. Vendar je dogma alopatske medicine premočna. In skladno z njo, vitamini pač niso zdravila. Spomnimo se spomladanskih dogajanj, ko so ostarele zapirali v sobe in stanovanja, ko so jim odredili, da gredo po nakupih zgolj zjutraj ali pozno začer, namesto da bi jih poslali na sprehod v park, da se nužijo spomladanskih žarkov in svežega zraka. Kajti vse to krepi imunski sistem. Medicinska znanost znova in znova odkriva nove bolezni. Vse to zahteva vse više in više denarna sredstva. Čeprav se je odgovorno vprašanje, zakaj ljudje zbolimo, nahaja v imunskem sistemu. Mikrobiom, vitamini in minerali, vse to obstaja v naravi in krepi imunski sistem. Toda denar je še vedno svetla vladar
in zdravstvena industrija je nenasitna, prežeta s pohlepom in egoizmom. Hvala, do naslednjič.